Manifest industrijske politike, ki ga je pripravila gospodarska zbornica Slovenije, me je med poslanci v Državnem zboru doživel skoraj da zgodovinski uspeh. Kaj se je zgodilo? No, prvič doslej je neki dokument s predlogi vladi dobil takšno podporo v parlamentu na treh odborih za gospodarstvo, za monetarno politiko in za delo, da je podpora temu, kar naš strankarska 32 glasov skupaj za in samo en proti. Gre pa za to, da bo vlada imela zavezo do konca januarja priti pred odpor, na ta način, da ne samo da se bo opredelila do teh predlogov konkretno, ampak tudi da bo za tiste, ki jih bo sprijela, pripravila časovnico in tudi način realizacije. Na katere ukrepe bi morali biti, po mnenju gospodarstva, še posebej pozorni? No, predvsem na tiste, ki zadevajo 12 prednostnih, ki so bili izbrani na Brdu, niso pa seveda samo ti zelo pomembni. Skupaj jih je 25. Če bi sam izbiral, ne definitivno sodijo med te ukrepe, prav gotovo ukrepe na področju izobraževanja kadrov za gospodarstvo, zmanjšanja obremenitve dela energetskih in okoljskih dajatov in pa tudi bistveno podnastavitev birokracije pri umeščanju objektov v prostor in tudi bistveno zmanjšanje birokracije pri privabljanju zasebnih investitorjev domačih ali pa tujih.